Prerok Jeremija, 12. poglavje. Pravičen ostaneš, o Gospod, ko bi se hotel prepirati s teboj. Vendar se drznem govoriti o pravdi s teboj. Zakaj je uspešna pot brezbožnih? Zakaj žive v blaginji, katerikoli delajo nezvesto? Sadil si jih in so se tudi ukoreninili. Rasto pa tudi dajo sad. V njihovih ustih si blizu, a daleč od njihovih ledvic. Ampak ti, o Gospod, me poznaš, vidiš vame in izkušaš moje srce, kakšno je do tebe. Zvleci jih kakor ovce v klanje in pripravi jih za dan moritve. Doklej naj žaluje dežela in vene rastlina po vsem polju. Od hudobnosti njenih prebivalcev peša živina in ptiči, ker govori, ne vidi našega konca. Ko se tek uspešci in so te utrudili, kako torej bi se poskušal s konji? In če se počutiš varnega v deželi miru, kaj boš počel ob Jordanovi veličastnosti? Zakaj tudi tvoji bratje in družina tvojega očeta, tudi oni ravnajo nezvesto proti tebi, tudi oni vpijejo glasno za teboj, ne veruj jim, čeprav te ogovarjajo prijazno. Zapustil sem svojo hišo, zavrgal svojo dediščino. Izdal sem njo, ki jo je ljubila moja duša, v roko njenih sovražnikov. Moja dediščina mi je postala kakor lev v gozdu. Zoper mene je zagnala svoj glas, zato jo sovražim. Ali mi je moja dediščina kakor pisana ropna ptica, da so roparice krog in krog zoper njo? Pojdite, zberite vse zveri v gozdu. Storite, da pridejo požirat. Mnogi pastirji so pokončali moj vinograd, poteptali moj delež, naredili so moj zaželeni delež v prepusto puščavo. Naredili so jo v pustinjo, žaluje po meni, opustošena. Vsa dežela je opustošena, ker ni nikogar, da bi premislil v srcu. Na vse gole griče po puščavi so prišli razdejavci, kaj ti Gospodov meč pokončava od kraja do kraja zemlje. Miru ne bo imelo nobeno meso. Posejali so pšenico in želi trnje. Opehali so se, a nič prida niso opravili. Tako boste osramočeni pri svojih pridelkih za voljo goreče Gospodove jeze. Tako pravi Gospod o vseh mojih hudobnih sosedih, ki se dotikajo dediščine, katero sem vlast dal svojemu ljudstvu Izraelu. Glej, jaz jih izpulim iz njihove dežele in Judovo družino izpulim izmed njih. In zgodi se, ko jih izpulim, da se jih zopet usmilim in vsakega izmed njih pripeljem nazaj v njegovo dediščino in vsakega v njegovo deželo. Zgodi se tudi, če se bodo pridno učili poti mojega ljudstva, da bi prisegali pri mojem imenu. Kako resnično Gospod živi, kakor so moje ljudstvo učili prisegati pri Baalu, tedaj se ustanove sredi mojega ljudstva. Če pa ne bodo poslušali, tedaj izpulim tisti narod, izpulim ga in pokončam, govori Gospod.